Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sedi resnice, ta trenutek na glavnem trgu v Mariboru, kjer prenavljajo tisti, ja lahko bi rekli mu kar stari, trgovsko-poslovni kompleks, bivši kvik in to se veste, kje je, tu so že prenovili streho, zdaj prihaja nova fasada in ko so izvajali ta obnovitvena dela, so tudi pravzaprav pometali iz svojih mest vsa Lastovičja gnezda, kar je glede na to, da je lastovka zaščitena žival, tudi precej razburilo ornitološko društvo, tu v Mariboru gospod Vračko iz ornitološkega društva nas je poklical in zdaj smo tukaj. Gospod Vračko, vi ste milo rečeno jezni. No, prvo jaz sem ornitolog in predsednik društva za proučevanje in opazovanje ptic. Ne. In prav ste rekli, lastovke so zavarovana vrsta. In to, kar se je zgodilo, je kriminal. Morate vedeti, da je tu ena najstarejših in največjih kolonij na svetu, sploh lastovk, prebivala. In zdaj, ko se bo vrnila, jaz niti to ne upam pomisliti. Mislim, jaz sem nem hodil. Tako vam povem, sem nem hodil, jaz sem to zadevo prijavil, ker to je svega kaznivo. Ne? No, tu pa je tudi predstavnik podjetja, gradbenega podjetja, ki prenovo izvaja, gospod Kurbus, dober dan tudi vam. Dober dan, če lahko hitro, ker me šale zdajla svoje, zdaj tudi njem cajta, ne? Dobro, za te lastovke, ki ste, ta gnezda, ki ste jih pometali. Smo, ja, mogli smo spucati to, ne? Ja, zdaj tudi ne voham, ker ptič ima tolje, vrabec ali golup ali lastovica, mi smo to spucali, pa zdaj nadaljujemo z delom, tako da hvala lepa, ja. Ampak lastovke so zavarovana vrsta in njihova gnezdišča tudi, ne vem, če ste to vedeli. Nic ne vedo, samo kaj pa vi mogoče vete, kak bi jaz, ko je v totih 500 gnezd, recimo bilo gori, kak nas fasado okoli narem. Kaj nas moji koloniji od dolje rečem, momci okolo, ali kaj? Ali naj okoli zaribavamo, ali kaj? Pa kaj nas odošal je updekam, ali kaj? Pa pazim, nekaj padlo, pa pol skelo, gor mečem. Ja sicer ne vem, ampak lahko bi se recimo pozanimali pri gospodu Vračko to, ne? Čude, meni gre na jok, no. 500 gnezd. Mislim, jaz sem vedel, da je to v bistvu največja kolonija na svetu, tudi moje, morate nekaj vedeti. Lasto, ki se ne imeli kam vrniti. Njim se bo to vse zmrdalo. Predno bo iskalo, ne več ne vedela, veste, kaj se nam lahko zgodi? Vete, kdaj gre v lastovke na jug? Ja, jeseni, ne? Mi ne bomo vedeli, kdaj jesen. Ker ne bo šle, ker bo zdaj dva meseca iskale, ki so doma. In bolj sploh ne prišle in sem pa tja in bo veno zima. Tak. Ali pa veno vroče. In tu se imamo podjetnikom za zahvali, da je tak. Že tak je dovolj po dnevnih smenem, zdaj pa še lastovke, ne upam pomisliti. Podravimo lahko hodili, tako bo mrzlo, sam to mu rekel. Kaj si smešan, tja, kaj si? Pa ptici drugo gnezdo nare, pač bo drugam šla, kaj da je? Lastovke so zamerljive in če imaš, kaj, imate hišo? Ja, imam hišo, ja. Ja, kaj da prijete domov, pa ni več. Kaj ti zgleda vas ko ptič? Ja ne, ker če bi razmišljali ko ptič. Dobre, mešalec mi dela. Hvala lepa, do nas je šte pa zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.